Sem Jack Rhodes in poslušate Radioaktivno. On the ground, 'cause I've been missing mine. The storm has lost a touch, God's never around. Oh heaven help me now. Yeah, we have followed the line. We were walking a blind, we were never around. But look us now. Yeah, they have stolen our minds. They have eaten our hearts. We have never, ever seen the light. Yeah, the lights will show the way, and the streets will know your name. You'll be alright, you'll be alright, you'll be alright. Keep on walking down below, keep on making same old songs. You'll be alright, you'll be alright, you'll be alright. You'll be, and I will be, alright. Can anybody find the key of underground? 'Cause I've been missing mine. Stood up from the ground, waiting to be found. Oh heaven help me now. Yeah, we have followed the line. We were walking a blind, we were never around. But look us now. Yeah, they have stolen our minds. They have eaten our hearts. We have never, ever seen the light. Yeah, the lights will show the way, and the streets will know your name. You'll be alright, you'll be alright, you'll be alright. Keep on walking down below, keep on making same old songs. You'll be alright, you'll be alright, you'll be alright. You'll be, and I will be, alright. Underground je bila slišana skladba, Jack Rhodes pa jo je zapel. Jaka, lepo zdrav, vodaj Radioaktivno. En lepo zdrav vsem, hvala, ki poslušate ta radio. Nekoč Crossroads, danes Jack Rhodes. Kaj se je zgodilo? Nekako smo šli vsak svojo pot, na koncu je tako ostala samo še dva in bila še bolj v produkcijsko smer, jaz pa nadaljujem to začrteno začetno pot. Je to sedaj zasedba ali si ti to kot solist? To je bolj zdaj solo artist, tako da jaz sem sam. Ampak cesto pa si vse eno zelo povezan. Bil prej in si tudi sedaj. Ja, tudi iz tega je nekako prišlo to ime, da vsaj ohranam nek del The Crossroads, v tudi v svojem imenu novem. Kaj ti pomeni cesta? Cesta pomeni bolj je tako, no, neka pot, ker Jack Rhodes je nekako pot skozi življenje od nekih najstniških let do odraslega človeka in ja, skozi neke občutke, čustva, kako doživljam vse skupaj. To pomeni, ko si bil The Crossroads, si prišel do neko razpotje oziroma križišče in si rekel, sedaj pa grem v to in to smer. Nekak tako, ja.
mogoče. In v glasbenem smislu, v kakšno smer greš sedaj? Pa nikoli ne veš, kam te zanese ta pot, ampak zdaj sem trenutno v nekem bolj pozitivnem stanju, v nekih ljubezenskih čustvih, občutkih, nekako dojemam svet kot poln barv, kot lep svet. Dejansko pa, če tako pogledamo Jack Rhodes pa The Crossroads, je tudi to neka igra črk in besed, malo anagramov in podobnega. Mogoče je, ampak ne vem, če je bilo to ona, če je bila to prva tista misel na začetku, ko smo izbirali imeno. Ampak nekako se je pa v to smer razvil. Če pogledamo cesto, rad voziš? Si rad na ceste? Sem rad na cesti, ja. Tudi danes, ko sem se pelil 2 ure iz Ljubljane, je bila zelo lepa pot in je lepo opazovati, no, okolico in naravo in tako. Slovenija je lepa. Pravijo, da je tako mala, ampak ukrajinsko različno. Ja, res je. In tukaj imamo lepe narave in gozdov, da je res, no, lepo se je peljati. Sploh v lepem vremenu. In Jaka, kako dolgo si v glasbi? V glasbi začeli smo nekako to avtorsko glasbo, nekako v 3. letniku gimnazije, to je zdaj 7 let nazaj. Tako da 7 let sem v glasbi. Ves čas tako razpet med indijem, rockom, popom ali še čim drugem? Bolj v tej smeri, no, bolj v teh žanrih. Indie pop, indie rock, tako. Je bila The Crossroads prva skupina ali si že delal prej tudi v katere? Ne, The Crossroads je bila prva skupina. In tudi edina, no, zdaj se je malo razvila, oziroma se je bolj osamila, ampak ja, še vedno je tisto jedro enako. Prva, ki sva jo spustila v eter, je bila Underground. Na nek način ste kot band bili underground in počasi prišli na prvršje. Ja, mogoče bi lahko rekel, da smo še vedno nek underground, ampak ja, počas stopničko po stopničko, korak za korakom, pa mogoče zdaj sam nekam pridem, ne. Druga, ki jo bova spustila, bo katera? Druga bo My Love. My Love je pa nastala med zadnjimi pesmimi na tem albumu, ki bo enkrat v naslednjem letu prišel ven, sicer komad po komad, ampak je ljubezenska pesma, je pozitivno naravnana in je nekako, ko najdeš tisto pravo ljubezen in ja, bolj taka klišejska pesem, ampak ena mojih najljubših. Start standing, I'll be here waiting, I'll be waiting for you to save me. Oh my lover, I've been stuck on you. I've been waiting for you to show me how to see the world below me. Oh my lover, I've been stuck on you. Thank you.
My Love in Jack Rhodes, vodaj radioaktivno. Prej smo omenjala skupino The Crossroads, najavljali ste album Eye of Lie oziroma Life. Je ta album išel ali ne? Ne, ni še išel, ampak zdaj v tej dobi glasbe ni več toliko albumov, ampak so nekak single po single in tako bom tudi jaz zdaj naprej izdajal. Je album že posnet, je 10 pesmi, ampak gre single pa po single ven. Pomeni, da bo ta material sedaj išel pod tvojim imenom? Ja, tako je. Vse sem tudi jaz avtor in glasbe in besedile, tako da. Ja. Besedila so v angleščini, kako to? Ne vem, že od vedno sem poslušal nekako bolj te tuje izvajalce, nisem bil neki ful v slovenski sceni in ko pišem komade, tudi v angleškem jeziku najprej to pride nekako ven iz mene in zato v angleščini. Kot skupina ste izdali 6 singlov, to je dejansko več kot polovica albuma. Ja, res je, ampak dva od teh bosta v novi obliki prišla ven, Eye of Life pa Broken, ker prej smo sodelovali z Bort Rosom kot producentom in potem smo šli k Zedu, Zmago Tušmonu in smo nekako poblekali tudi dva, ki sta bila že prej izdana v novo obliko. Ostale pa ostanejo v taki obliki, kot jih danes poslušamo? Ja, ostali so pa že tudi delo Zmaga Šmona, tako da ja, ostane isti. Glasba, ki jo igraš oziroma igrate indie pop, indie rock, ali bi se zaprl v kak drug glasbeni predal? Pa ne vem, v današnji dobi se je težko zapirati v neke predale, se mi zdi, da žanri tudi nekako izginjajo, tako da se ne bi zaprl, ne vem, ampak še vedno se mi zdi, da je to bolj tako indie pop, mogoče indie rock, mogoče underground. Tudi kakšne druge glasbene primesi zraven? Pa ne vem, mislim, da se kar nekako držimo v tej smeri. Je ta glasba, ki jo delaš, odraz tistega, kar sam poslušaš? Ja, bi rekel, da ja. Na začetku mogoče, ko smo sodelovali še z Bort Rosom, je bila še mogoče preveč odraz tega, kar jaz poslušam, ker v tisti dobi sem poslušal večinoma Coldplay in so vsi pač rekli, da je to nekako ful podoben in tudi, da je moj vokal podoben Chris Martinu in tako. Tako da ja, smo nekako pol bolj preoblekali, da je mogoče malo bolj samo svoja glasba potem. Glasba je sedaj zelo bendovska. Kaj to pomeni se naprej? Bo bolj kantavtorska, če boš sam? Ne, jaz mislim, da bom sestavil nov band samo za nastope in da ostane približno v taki preobleki. Kako pa poteka tvoj kreativni, ustvarjalni proces? Poteka tako, da ko se spravim in se usedem s kitaro, pride neka melodija in neki delčki besedila že, tako lahko bi opisal kakor neko ribarjenje. Greš in čakaš tam, da uloviš neko ribo in pride nekako pol samo iz sebe neki delčki pesmi in jaz se počutim, da je potem moja naloga, da to nekako dokončam in naredim neko celoto. Najprej glasba, potem besedilo ali obratno? Včasih istočasno, ampak v večini pa najprej glasba in na to besedilo. Kaj ti glasbeniki različno ustvarjate? Ja, sigurno, vsak ima nek svoj slog in kukor komu pašeno. Vsak nekako razvije nekaj svojega. V preteklosti je bil videti, da ste The Crossroads kar nekaj nastopali. Sedaj kot solist tudi stopaš na odre? Ja, smo nastopali, večinoma smo nastopali v Mariboru, ker smo bili na showroku, pa pol smo bili tudi pred skupina Joker Out. Zdaj za naprej pa ne vem, nimam še nekih datumov nastopov. V bistvu čakam in razmišljam, kako bi to razvil zdaj v prihodnosti, ker sem sam. Kaj pa odzivi na vašo glasbo, na tvojo glasbo? V večini so pozitivni vtisi, tudi kamorkoli gremo, kjerkoli nastopamo, so neki pozitivni vtisi, ampak sigurno pa je tle v Sloveniji v tem prostoru, zakaj angleščina je to prvo vprašanje. In je pa, ne vem, mogoče malo drugače. Koliko imaš odzivov na glasbo, na svojo glasbo? Ko te nekdo pocuka za rokov pa reče, to je ok, to ni ok. Včasih se me je ful več dotaknil, potem pa časoma dobiš malo debelejšo kožo, malo bolj trdo kožo in zdaj se me manj, ampak sigurno se me pa še vedno neki zunani vtisi dotaknejo. Dejal si prej, da boš sestavil tudi svoj band za nastope v živo. Že imaš kaj imen, ki je v zadju? Ne, nimam nobenih imen, nisem še tako daleč, tako da je bolj na novo zdaj tole Jack Rhodes, tole je prvi v bistvu ekskluzivni intervju, tako da ne vem še za naprej. Ali te bomo tudi lahko videli samo s kitaro, minimalistično, kot kanta avtorja? Ja, sigurno, saj na kakšnih akustičnih nastopih sigurno, ja, ampak se mi zdi, da band pa ful doda pol na nekih mogoče malo večjih nastopih, da res doda tisto širino in tako da na večjih nastopih mogoče bendovsko, na nekih manjših pa sam. Ne nazadnje, tudi sedaj ste bili samo trio. Zdaj smo bili samo trio, pa backing tracke smo imeli, tako da je malo vsem to dodalja, ampak bomo videli, no, kako bo v prihodnosti. Tretja, ki jo bo spustila, bo katera? Tretja bo Babe in je nekako podobno ljubezenska kukor My Love, ampak je nekako bolj tista začetna faza razmerja z nekom, kako ga doživljaš, ko ne veš, kako se drug počuti, kaj ti čutaš točno in nekako je o tem, no.
that look that seems familiar, with that smile that makes things clearer. We drive away from all the worries they can offer. We are high below the water. Did she love me? I don't know. Am I changing? Oh hell no. My heart is beating out the truth. It is saying I need you. Did she love me? I don't know. Am I changing? Oh hell no. My heart is beating out the truth. It is saying, it is saying I need you. Jaka oziroma Jack Rhodes vdaje radioaktivno single predstavlja vam, kako do tvoje glasbe? Do moje glasbe na katerikoli streaming platformi, torej Spotify, Apple Music, YouTube, kjerkoli v bistvu posotjeno. Lahko potem album pričakujemo tudi v fizični izdaji, v takšni ali drugačni obliki, ne nujno, da je tudi CD? Mogoče, no, zdaj so bolj plašče spet popularne, tako da mogoče v tej obliki, odvisno od zanimanja, koliko bo takrat možno teh stvari prodati. Ne nazadnje, danes imajo glasbeniki oziroma imate glasbenike zelo odklopljene ideje, kako izdati glasbo. Lahko na frisbi, lahko na trzalici, lahko za podstavek za pijačo, lahko v obliki ali v kozarcu in podobno. Ja, imaš predvsem veliko opcij takrat, ko imaš tudi za sabo neko bazo oboževalcev, jaz sem bolj na začetku, tako da tudi nimam takih nekih divjih idej, ampak ja, je veliko možnosti. Single so bili že podprti tudi z videi, kako bo s tem sedaj naprej? Trenutno ne vem, na Sloveniji je bolj YouTube spredil še vedno, drugače v tujini, kamor je cilj tudi v končni fazi prodret, je pa bolj so te streaming platforme in to, tako da ne vem, no, mislim, da ne bo nekih videospotov naprej, mogoče za album, mogoče kakšen še, ampak ne pa večina. Kdaj lahko pričakujemo tvoj izdelek? Točnega datuma nimam, ampak naslednji singel v naslednjih tednih. Kateri bo to? Naj ostane še skrivnost. Jaka, kako pa gledaš potem naprej? Moji cilji so nekako prodreti počas v tujino, tudi v angleščini je glasba in tako se mi zdi, da je mogoče malo bolj moderna, kakor je slovenska glasba trenutno, tako da ampak bomo videli, no. Potrebno je kar neki vrat odpred do tam, ampak počas, korak za korakom in če bo toliko intervjujev še naprej, tako kaj je tukaj nek začetek, bo lepo v prihodnosti. Ne na zadnje danes vse te streaming platforme omogočajo, da te lahko slišijo kjerkoli na svetu. Ja, to je res, ampak moraš pa nekako promovirati sam sebe, je res toliko že zasičen ta trg glasbeni, v bistvu praktično kdorkoli lahko že od doma dela glasbo in je zelo velika konkurenca, ampak se da, no, se da, tudi družbeno mrežo omogočo, v bistvu vsakomur, da se slišimo kakšne te zgodbe, ker čez noč nekdo postane popularen, pa gre, ne vem, TikTok viral, pa tako, in se da, no, tako da sem optimist. Kot Jack Rhodes si sedaj prisoten tudi na družabnih omrežjih? Tudi, ja, sem naredil nove profile in to, tako da lahko najdete pod Jack Rhodes na Facebooku, Instagramu, tudi Spotify in vseh teh platformah. Ja, sem opazil zgodbo, kjer se kot Crossroads poslavljaš in se kot Jack Rhodes prijavljaš. Ja, tako je, vedno bo ta neka pot, nek roads mora biti noter, ne. Še eno bova zavrtela za konec tega pogovora, to bo By My Side.
Ja, By My Side je pa tudi v prvi polovici nastala leta 2020 in izvira pa bolj iz negativnih čustev, iz občutka tako osamljenosti, nepripadnosti svetu, ampak krati na konc, da spet najdem neko osebo, ki mi pokaže, da ima svet ne samo črno-belo barvo, ampak tudi veliko različnih živih barv. Pesem vrtiva za konec tega pogovora. Jaka, hvala, da si se oglasil oddaje Radioaktivno na Radio Prlek ter uspešno in čim bolj delovno na tvojih cestah. Najlepša hvala za povabila in ja, se upam, da se še kdaj vidimo, ne? Ja, in upam, da bo čim manj del na cesti. Jaz se upam, da bo čim manj del. Še enkrat hvala ter uspešno. Hvala. Will you save me from myself? Even though there's nothing there, oh, I'm dying to be bad. So why'd you choose me from the rest? Why'd you save me from myself? I was waiting for himself. I was dying to be best. You have shown me something else. Oh, I see. But can't you see? You are always by my side.
You are always by my side when I am beaten and I'm down. You are always by my side. Sem Jack Rhodes in poslušate Radioaktivno.